civilna družba je bila prva, ki je rekla dovolj je take politike. Dovolj je politike, ki v resnici svoj strah pred lastnim ljudstvom skriva za besedami prezira. Vedno v zgodovini, ko je diktatura prešla točko, na kateri je začela jemati ljudem dostojanstvo, so se ljudje uprli. In tudi tokrat bo tako. V Gibanju Svoboda smo odločeni, da bomo v skupno dobrobit izkoristili vse potenciale, vse talente, ki jih imamo, da bomo ustvarili pogoje za trajnostni napredek na vseh področjih. Da bomo ustvarili družbo, ki pravičnejše deli svoje dobrine in v kateri bo spet lepo vzgajati otroke, graditi kariere in ne nazadnje živeti dolgo, samostojno, aktivno življenje dolgo starost. Zaslužimo si socialno, pravično, solidarno, svobodno in odprto družbo. In zaslužimo si učinkovit javni servis in zdrave javne finance. Servis, ki bo zagotavljal kvalitetne in hitre storitve, ki bodo podprli ambiciozne cilje, ki smo si jih zadali. Danes je verjetno tudi največjim dvomljivcem jasno, da je tako za podnebje kot za energetsko varnost na dolgi rok edini pravi odgovor radikalno zmanjšanje rabe fosilnih goriv, ki pa jih moramo pospešeno in intenzivno nadomeščati z obnovljivimi viri in pametnimi tehnologijami. Slovenija je včasih veljala za zeleno oazo. Povrnimo ji ta sjaj in poskrbimo, da bomo vsi imeli svetlo prihodnost. 20 let poslušamo, v zdravstvu ni moč spremeniti nič. Lahko imamo vse, vendar če nimamo zdravja, nimamo nič. To vsi vemo. Naš cilj je, da vsak, ki potrebuje zdravljenje, pride do njega v najkrajšem možnem času. Začeti moramo z destigmatizacijo duševnega zdravja, z usposabljanjem zdravstvenega kadra in ozaveščanjem mladih na tem področju. Na področju bivanske problematike mladih je potrebno reševati najprej dostop mladih do stanovanj. Izboljšati je potrebno dostopnost mladih do kreditov z državnimi garancijami za nakup prvega stanovanja in subvencijami za obnove hiš na podeželju. Obdobje zadnjih 2 let Sloveniji ni prineslo krepitve verodostojnosti in ugleda. Veljali smo za državo z visoko stopnjo zaščite človekovih pravic in svobode medijev. Veljali za dosledne pri spoštovanju vladavine prava in evropskih vrednot. Marsikaj od tega je zdaj pod vprašajem in to nas boli. Zato bo naloga zunanje politike in njenih izvajalcev, da Sloveniji povrnemo ugled in zaupanje, da se je na njo moč zanesti in da bomo na njo spet ponosni. Gibanje Svoboda je zavezano temeljnim načelom pravne države, od katerih je najpomembnejša svoboda na vseh področjih človekovega življenja, ki je lahko omejena le svobodo drugega. Čas je za svobodo.